Poglejte, na kakšnem lepem odri so se sem sama vaša poživina. Na glavi
našo brneše, svede, tudi zvonce imajo za pasom. Ruto okrog vrata in pa seveda v ruki koso, ki prevajajo zimo. Hvala domovskim koscom! In seveda, spet je to masa, ki prihaja iz Zrkega Breža. To so obrški krutari, a ne obrški. Obrški! To so... Obrški krutari. Obrški, ker prihajamo iz vasi, veliki obrež pri dolovi prutari, pa zato, ker v rokah nosimo prute, dolge lesko okolje, s katerimi preganjamo zima na glavi imamo turk iz kartona, na katerim so patka, ko se ne bovi. Obraz vam zanima larva, pa prosto vas iz kartona. Zvore imamo... Hvala obrški prutari, pred vami je pa seveda osnovna šola Jožina Rukonešiča Kodla in podružnična šola Kapljele. Vse tisto prvič režimi naše vrke. Povedi, ko je razpravljali Bogoslova Hlašnika. Naša šola se je vključila v Evropsku glede pokojene škole. Da smo vam naš Hlašnik. Del naše naloge pa je tudi živ, da se sami bomo vključili skupaj. Naša vlasko, štiri leti časti, ki so jo vsi učenje in učinili. Povedi, da je tudi naša šola na pele. Yeah.
Grazie a tutti.
Imamo seveda v torek popoldan.
vam sigurno vzbujajo veselje dopustnih karnevalov. Dopusta, ki sicer je že mino, ampak imate srečo, da je v Dobovi ta zadnji karneval v celi Sloveniji. Upamo sicer, da ne bote imeli še kakšnih karnevalov, ki bi se valili iz juga na vzgor, čeprav vse vemo, kot to je, ne? A ne? Thank you.
Друзья, Черносрака, Сочи, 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 Сочи,
pozdravima. U sreći. Lekarni vam, 15 dana. Danas vas. Dobiješ ti slabo kvalitetu. Slijedno. I gospod. Malim, ti sanji, tam su.
Thank you.